Vrhunec dogajanja je seveda predstavljal polmaraton, dobrih 21 km dolga tekaška preizkušnja. Zanesljivo in z nekajminutno prednostjo je dobil Mitja Krevs. Definitivno je ob konkurenci še nekaj dodatnega adrenalina in je tisto medsebojno tekmovanje te prisili, da greš še hitrej. Danes pa sem pač poskušal nekako sam v svojem ritmu. Razgibana trase proge je hitra in pretežno ravninska s tremi lažjimi vzponi. Večina proge poteka po trdni asfaltni podlagi z dvema krajšima makadamskima odsekoma. Nisem glih ljubitelj razgibanih terenov, tako da nisem najboljši na razgibanih terenih, ampak mislim, da sem vseeno nekako uspel se dobro spopasti samo progo. Novomeški tekaški praznik, ki so se ga letos udeležili tekmovalci iz 15 držav, je v dveh dneh poskrbel za vse generacije tekačev, ne glede na njihovo telesno pripravljenost. Jaz mislim, da je mesto in pa vsi so ga zelo, zelo dobro sprejeli. V samo prireditev vključenih več kot 300 ljudi, tako da je sama že organizacija zelo zahtevna, vključili smo veliko društev, povezali v bistvu celo mesto. Cilj je, da novomeški polmaraton v nekaj letih postane ena najbolj prepoznavnih tekaških prireditev v Sloveniji. Zagotovo je na dobri poti.